Zdravo YouTube, evo vidite eno zadevo, super zadevo, puščice. Ne bi si kdo mislil, kak je mali luk, ne imeti kot človek, ampak ni resen. Evo bi samo fračo, eno posebej prilagojeno fračo, ko lahko spuščaš tote zadevice, male puščice, SlingBow, ali kako bi rekel, ampak ni eno pa ni drugo. Je ena čisto super zadeva, ki bomo ga zdaj pokazal. Evo, ta ni palčo. Izgleda isto kot puščica. Evo, upam, da se vidi. To je malo nabrišeno, ko gre noti pač v les ali kam pač gre. Stabilizatorji, isto kot pri puščici. Ampak tu zmes sme biti fraj, pa tu gor en krak. Sicer lahko bi imel 4, ampak bi bilo preveč naklačeno. Zaradi varnosti. Ampak tu pa imamo isto navadno fračo z eno gumo, ne z dvema na vsaki strani, ker tisto že premočen nisem niti prvo, niti ne ulipen, ker včasih je vseeno te malo, ne vseeno, če bi kaj nazaj priletelo, ampak do zdaj še ne je. Se pravi, toti krak, tu je zmes fraj za fračo, tu damo gor toti krogec. Čisto tako enostavno. Tu spodaj malo zbrisimo, ko leži držin. Zdaj zadnjice ne imel zbrisano. Ovo je prva zadeva, se ne mogo držati, ne. Zdaj pa samo tako, tam imamo tarčo, namerimo. Prva liga. Mislim, prav neverjetna zadeva, ne verjate. Evo, tu imam 5, ena v tarči, vidite, ko se lahko čisto normalno cilja. Sigurno na kakih do 50 metrov bi se dalo zadeti kaj, mogoče bom prvo enkrat z dvema gumama. No in samo zdaj, še zaenkrat ne. Zadnjič sem imel malo daljše, teko daljše kot to, zdaj pa sem jih malo skrajšal. Pa tudi fajn gre, sem mislil, ka ne je šlo, ampak gre super, super. Pravim, to je zelo super zadeva za preživetje v naravi. Prvič ne rabiš loka, rabiš samo fračo. Za totem krogecom, kar malo prilagodiš. Sicer ne me zdaj streljati s toto fračo druga kak to. Evo, to je navadna frača, ne. Imamo čisto malo predlage s tebo, veš kam, šumo, preživetje v naravi. Pa toto fračo, sicer imam tu malo večji razporek, nikoli ne veš, kjer je malo več plata za filati. In tako da ste videli, to je prva liga. Tako da zdaj pa še bomo naredili par posnetkov, ko ste videli, kako je to keko teko natančno orožje. Celo mislim, ka sicer dale leti kak lok, ne, lahko bolj nategneš pa vse. Ampak puščica je večja, pa malo večjo udarno silo, ko prileti pač kar noti. Večja je pa težja, to je pa pač malo ležja. Ampak je zelo dosti boljše rokovati s tem, kak pa. Sicer je malo prvo so malo predsodki, da je malo strah, ka ne kaj nazaj priletelo, ne. Ampak sem spravil to, da zadeva pa je super, prva liga.
Eno zadeva, fez dole stran, vidite, tam tisto je išel na seno. Išel. Manjka to. Ide, super.